več ali manj vedno prve ekipe, pa prosim vaju za vajna pričakovanja, kako smo pripravljeni, kaj pričakujemo jutri za podajo kratke izjave pred tem. Dobar dan, vsem skupaj lepo zdrav. Veseli nas, da po vikendu, ki smo ga imeli prostega zaradi interesa slovenskega nogometa, pomeni priprav Domžal na čim boljšo evropsko tekmo. Nažalost se ni uspelo, ampak ideja je bila odlična, po mojem mnenju. Nas veseli, da je spet ena evropska tekma. Maribor pomeni evropska ekipa, odlično zastopa v slovenski nogomet v Evropi že nekaj let. Tako da z naše strani je po prostem vikendu izjemno veliko pričakovanje, predvsem dojemanja tekme, predvsem pričakovanja, kako in kaj na evropskem nivoju nadaljevati. Tako da se že veselimo, ko me čakamo, da se začne. Matic. Ja, lepo pozdrav vsem skupaj. Vemo, da je pred nami ena težka, dobra tekma. Vemo kvalitete Maribora. Zavedamo se svojih kvalitet in verjamem v pozitiven rezultat z naše strani. Gospodje, gospe, izvolite vprašanje. Gospod Šimundža, z Mariborom ste se lani pomerili 6-krat. Koliko so vam lahko te izkušnje v pomoč? Ja, vedno so izkušnje, katere imaš iz različnih tekm, z različnimi nasprotniki, dobrodošle. Tako da iz tekm, katere smo odigrali za njimi v prejšnji sezoni, smo imeli pozitiven rezultat, pomeni predvsem točkovno in mentalno smo v teh tekmah ogromno pridobili, smo ogromno rasli, nadaljujemo v tej smeri, v samem razvoju ekipe, v samem razvoju kluba, ampak to je nova tekma. Ponovno nova tekma, želje ostajajo pozitivne, hočemo biti pozitivni na svojem igrišču, zavedamo se težavnosti nasprotnika, zavedamo se kvalitete nasprotnika, izkušnje bomo vsekakor razmišljali o njih, ampak se zavedamo, da je ponovna tekma, drugačen način. Maribor je z okrepitvami se je malo preoblikoval, pomeni različni profil igralcev, tako da pričakujem predvsem iz tega, da bomo lahko z tekmovalnega vidika lahko potegne ogromno izkušnje, drugače pa nova tekma. Darko Milanič je povedal, da bodo aktivirali vse sile, nas se zgoditi, da v Mariboru Murski Soboti igral predvsej premešano postavo. Je to kaj vplivalo na vašo taktično pripravo po tekmo? Ne, Maribor ima svoje avtomatizme, ima svoje ideje, ima svoje želje, ima svoj način igre, tako da vse, kar lahko spremenijo, je drugačen profil igralcev, ampak ideja v igri jim je zelo, zelo podobna, ne na zadnje, že dosti oziroma že ogromno let delujejo skupaj, tako da mi se pripravljamo na najmočnejšo zasedbo, kako in kaj bo oni reagirali pa njihova zadeva. Aklimatizacija novincev? Naših. Tako. Aklimatizacija poteka zelo dobro, iz dneva v danes je več, pomeni igralci, kateri so dobili pravico, so že nekaj časa z nami, tako da počasi prihajajo v ritem dojemanja, kako in kaj funkcionira stvari v klubu, kako in kaj si želimo v igri, je pa normalno prerano oziroma prehitro govoriti o tem, da bi se že navadili. Vemo, da je prilagoditev od vsake posameznika, na novo okolje vsake posameznika drugačna. Matic, koliko je vam igralce, ta premor se daj dobro del po tistem zgrošenem ritmu? Sigurno je ta ritem bil, mislim, ta premor bil dobrodošel, dobro smo se spočili, naredili neke nove zadeve, ujeli svežino in verjamem, da smo pripravljeni na tekmo z Mariborom. Lani vas Maribor v prvenstvu ni uspel premagati, koliko je to dobro za samozavest igralcev? Pa sedaj nova sezona, sigurno bomo črpali iz prejšnje sezone nekatere stvari. Pripravili smo se kot vedno in verjamem, da s pomočjo naših navijačev lahko ohranimo pozitiven rezultat. Poslučimo, da morda še kakšno je stanje s poškodovanimi igralci? Ja, prej sem ravno omenil, da se vsaki dan več pomeni in Kauter, in Čeri Magič, in Žižek delujejo po programu zelo dobro.
Za Žižega vemo, da bo komaj okrog oktobra približno nekako se priključil ekipi. Verjamem, če bo kaj prej super, ampak enostavno potek zdravljenja gre v redu. In Nino in Alvin sta pa dobila zeleno luč, pomeni, da se vedno bolj lahko obremenjujeta in v naslednji dneh ali pa naslednjem tednu jih pričakujem, da se bo tako počasi priključila ekipi. Pa Zenerija bo ponovno pokala po šivih? Pomeni privilegij in odgovornost, katero nosimo za tem, prepoznavanje projekta, katerega imamo, katerega vodimo, ostajajo naš 12. igralec, verjamem, da bojo tudi v vsaki naslednji, tudi prihajajoči tekmi, ki nam sledi, bili v dobri formi.